Minister za izobraževanje, znanost in šport Jernej Pikalo se je opoldne sestal s predstavniki študentskega društva Iskra, ki so najostrejši nasprotniki novega zakona o financiranju visokega šolstva. Študenti so predstavili nekaj konkretnih predlogov in ministrstvo jih bo preučilo. Začeli smo konstruktiven dialog, je bil po pogovoru kljub neprespani noči zaradi proračunske seje v državnem zboru zadovoljen minister Pikalo. Naša intenca je podobna, če ne ista. Ne. Problem je mogoče, in jaz tule priznavam, ne, mogoče kakšna stvar ni tako natančno zapisana kot je. Intenca je jasna, ne šolnin. A intenca ne zadošča, namere morajo biti jasno zapisane, so odgovarjali v društvu Iskra, pogovor pa vendarle ovrednotili s spodbudnimi besedami. Da je bil pritisk študentov slišan in je bila ta osnovna nejasnost glede ravni, na kateri je definirana kvota plačljivega študija spremenjena in bolj natančno definirana. Predlagajo naj se v zakon izrecno zapiše, da se šolnine za redni študij slovenskim študentom ne sme zaračunavati. Pomisleke imajo v zvezi s tržno dejavnostjo univerz in rastjo državnega financiranja. Ministrstvo bo predloge preučilo in na to se bodo novič sestali. Javna razprava o zakonu bo trajala do 29. novembra. Razprave o predlogu bodo v prihodnjih dneh potekale po vseh slovenskih univerzah.